Porsche Interauto predstavlja popolnoma novega Volkswagen Passat. Posodobljeni Passat je daljši in prenovljen iz vseh zornih kotov, kar omogoča več prostora za potnike in prtljago. Navdušuje z elegantnim dizajnom, čistimi linijami ter prenovljenimi elementi, kot so neprekinjene LED zadnje luči in velik strešni spoiler. Zmogljivostjo prtljažnika 690 litrov in povečano višino je Passat vrhunsko opremljen za dolge vožnje. S prestižno notranjostjo, 15-palčnim zaslonom, prezračevanimi sedeži ErgoActive z masažnimi funkcijami, 11-zvočnim audio sistemom Harman Kardon, digitalnim kokpitom, menjalno ročico na volanskem drogu, brezžičnim polnjenjem telefona, glasovnim upravljanjem in s prilagodljivim podvozjem DCC Pro poskrbi, da je vsaka vožnja nepozabno doživetje. Novi Passat e-Hybrid zagotavlja še več elektromobilnosti. Na voljo sta dva povsem na novo razvita priključno hibridna pogona z močjo 204 in 272 konjev. Oba hibrida omogočata več kot 100 km električnega dosega. Spoznajte ga na porscheinterauto.net.